Predstavljamo vozilo Škoda Octavia, letnik izdelave 2020, 126 tisoč položenimi kilometri. Zadnji spuščen lanec, brez znaka korozije, plima zade je nepoškodovana, zade desno vzmet in blažilnik, s odličnem stanju, enako na levi, vzmet, blažilnik, odlično ohranjeni. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Zaščita podvozja, desni in na levi strani, nepoškodovana. Spredje leva roka manšeta, končnik vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni roka manšeta, končnik vzmetenje, vse odlično hranjena. Zaščita pod motorjem, ima manjša poškodba na levi, sicer lepo ohranjena. Odbijač spredje je nepoškodovan, v odličnem stanju. Letišče spredje levo, brez poškodb. Pneumatika letnik 2024 z 7,6 mm profila. Prag na levi je nepoškodovan. Letišče zadaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik 2020 za 4,6 mm profila. Odbijač zadaj, ima manjšo prasko, ostalo je nepoškodovano, v odličnem stanju. Letišče zadaj desno, brez poškod, pneumatika letnik 2020 za 4,5 mm profila. Prag na desni je nepoškodovan, letišče spredaj desno, brez poškod, pneumatika letnik 2024 za 7,5 mm profila.